Kitajska centralna banka je predstavila nove ukrepe za spodbujanje gospodarstva, ki med drugim zajemajo nižanje obrestne mere in zahtevanega deleža sredstev, ki jih morajo banke zagotoviti za rezerve. Vzpostavljena bosta tudi programa, ki bosta skladom, zavarovalnicam in borznim posrednikom omogočila lažji dostop do financiranja za nakup delnic, komercialnim bankam pa zagotovila poceni posojila za financiranje nakupov in odkupov delnic drugih subjektov. Po nekaterih ocenah gre za najpomembnejši svežen spodbud od pandemije novega koronavirusa. Prvi ukrep je znižanje stopnje obveznih rezerv in obrestne mere. Stopnja obveznih rezerv se bo v bližnji prihodnosti znižala za 0,5 odstotne točke, da se finančnemu trgu zagotovi dolgoročna likvidnost v višini približno 1000 milijard juanov. Ključnega pomena je medtem tudi reševanje dolžniške krize v nepremičninskem sektorju. Podatki kažejo, da je kitajski nepremičninski trg od leta 2021, ko je dosegel najvišjo raven v hudem upadu. Številna podjetja niso izpolnila svojih obveznosti, za seboj pa so pustila veliko število neželenih stanovanj in nedokončanih projektov. Peking je zato že odpravil številne omejitve pri nakupu stanovanj ter močno znižal hipotekarne obrestne mere in zahteve glede predplačila. Dejstvo, da bo banka znižala obrestno mero za obstoječa hipotekarna posojila, prispeva k nadaljnemu zmanjšanju stroškov posojilojemalcev. Ocenjujemo, da bo ta politika koristila 50 milijonom gospodinjstev in 150 milijonom ljudi, s čimer se bo povprečni letni račun gospodinjstev za obresti zmanjšal za približno 150 milijard juanov. To pomaga spodbujati širitev potrošnje in naložb, hkrati pa pomaga zmanjšati predčasno odplačevanje posojil. Nekateri analitiki sicer ocenjujejo, da napovedane spremembe morda ne bodo dovolj, da bi Kitajska zaustavila počasnitev gospodarske rasti in opozarjajo, da bodo morda potrebne dodatne fiskalne spodbude, da se bo rast ponovno približala letošnjemu uradnemu cilju, ki znaša okoli 5 odstotkov.